Pozdravljeni s portala Party Info. Moje ime je Nataša in danes tukaj z mano sedi Valentino Canciani. Pozdravljen. Pozdravljen. Kje dobiš inspiracijo za produkcijo svojih evergreen skladb? Pa v bistvu inspiracija izvira iz več virov, tako da ni ena konstanta, ki bi me nonstop inspirirala za ene stvari. Večkrat se mi zgodi, da samo grem v studio, začnem neki, z nekim zvokom ustvarjati in nastane komad, ali pa ne nastane nič. Se mi zgodi tudi, da slišim kakšen komad, pa ga preurodim v neko elektroniko in z tega nastane komad. Kot recimo Flying, ki je nastal iz zgodbe, da sem na ibici slišal en chill out komad s kitarami in se želel nekaj takega narediti v dance izvedbi. In je rad to komad, tako da nimam neke konstante. Mislim, inspiracija je iz, lahko iz čisto vsakodnevnih stvari, kot z kakšne knjige, ki jo preberem, z kakšnega filma, ki ga pogledam, ali pa z kakšnega partija, ki ga doživim in spoznam kakšne ljudi, nove DJ-je, nove sisteme, nove stile produkcije, karkoli. Kakšni so pa tvoji trenutni cilji in izzivi? Pa trenutno se ukvarjam z, v bistvu smo se združili v eno novo skupino, ki se imenuje Lucky Zone in delamo tudi nove delamo partije po Sloveniji, v bistvu delamo tudi produkcijo v studiju, tako da smo štartili nov label in agencijo, tako da imamo v bistvu te tri panage pokrite, smo v bistvu skupina DJ-ev, artistov, mladih, razno raznih. Ukvarjamo se z raznimi stvarmi, od multimedijskih do tiskanje raznih tiskovin, do dizajniranja, vse. Tako da to je nekaj novega in to je za neko novo obdobje. V bistvu se je šele začelo, tako da smo štartali v bistvu pred enim mesecem. In je stednoma tudi svojo založbo, ki v njo ustvarjam, pa produkcijo v studiju, tako in tako da laufa. Ampak to je res nekaj novega, no. Tako da Lucky Zone projekt je v bistvu za novo obdobje. Pa ne glede na vse, polno zaseden, ne? Ma sem kar zaseden, jaz s tem, da v bistvu zdaj v tem času sem se vzel malo manj gigov, pa v bistvu več delam v studiju, ker ni časa, v bistvu poleti sem imel skozi samo potovanje, pa Južna Amerika, potem takoj po poletju, tako da sem oktober prišel nazaj, sem še par gigov naredil, zdaj pa v bistvu november, december, imam enega, dva na mesec največ, tako da lahko v bistvu spem kaj sploh narediti, ker če ne si tak skozi v bistvu v rotaciji, gigo, pa priješ v studio, pa si dva dni niti ne slišiš dobro, pa dokor priješ sebi, že sreda, pa četrtek ubira ful delov, pa v petek že greš. Tako da. Kje si pa najraj bil? V kateri državi si se najbolj videl? Zelo mi všeč mi je Peru, v bistvu pa sploh Južna Amerika. No. Rad tam potujem, Čile, Uruguay, Argentina, bolj malo, no, ampak recimo Peru, Uruguay, Čile pa Kolumbija so mi najbolj nekako pri srcu, tudi publika nekako tam. Imam dosti prijateljev, vreme je primerno. Veseli so, zime niso tako hude kot pri nas, ne, tako da zima pri njih je v bistvu za nas smešna, ker je tako 16-17 stopin. In kako tudi špansko govorim že, ker sem itak živel na Ibici skoraj 8 let, v bistvu 5 polnih let, pa 3, 8 sezon. Tako da sem špansko kar tako vlaufano in tam nekako dobiš, hitro se spoprijateljiš z ljudmi, so drugačni, no, sploh pa če govoriš njihov jezik. Vse tudi angliško govorijo, niso kot v Španiji, ki v bistvu je angliščina čistuje. V Južni Ameriki je dosti bolj angliščina in blizu, že zaradi tega, ker so nekako pod, verjetno pod ameriškim vplivom, ne bi da to lih rekel, ampak recimo, da je to sigurno eno dejstvo. Blizu. Ampak že, ki govorim fluently špansko, ne, mi je lažje, tako da sem dosti prijatelj si tam naredil takih življenjskih, no, ki v bistvu lahko računam in mi je to ful pomembno, nekako. Ali verjameš v dar branja publike in kako se ti znajdeš v tej vlogi? Ja, definitivno mora biti tukaj neka psihologija, v bistvu že kot otrok sem nekako, nisem lih maral šole, kar se tiče fizike, matematike pa takih stvari, ampak me je definitivno bolj zanimala sociologija, dobro psihologija še nismo takrat imeli, ampak take, me je bolj zanimala ta, no, družboslovne vede. Ja. In definitivno to se uporablja tudi na nekako na partiju, in ali to tam 5 ljudi, ali jih je 5000,
definitivno moraš nekako razumeti, mislim, moraš. Ti je lažje, če bereš publiko, no, mislim, bereš, vse to je... To je po mojem več kot izkušnje, no, to je psihologi, po mojem, ko imajo za sabo 2000 pa par tisoč ur v bistvu slišanja, lažje pomagajo nekomu kot pa en, ki pride direkt z šole, tako je isto pri DJ-anju. Ja, se mi zdi, da nekateri vseeno zelo opustijo potem, ko pridejo do te neke točke, ne? Znano, da so znani pa poznani. A to je narava človeka, v bistvu vse zato, ta planet je kakšen je, no. V bistvu prijemo dene točke, pol pa samo dol. Tako da ne vem, kako da bi. Ok. V Kurčluz prihajaš primerno. Kakšno so tvoje pričakovanja? Pa kot poznam fante, pričakujem super organizacijo, odlično zvočenje in primeren prostor za nekaj takega zvest. Imel sem ponudb že naštejo to, da v bistvu bi delal, da bi zvajal to Oldies Goldies na gramofonih, ampak sem bil vedno nekako, nisem zadržan, ker sem hotel imeti res prostor. Tudi ambasada ni mi bila nekako primerna, tako zaradi zvoka. Mislim, bi se dalo, to je tam nekako, mislim, prostor je legendarni, ampak Kurčluz se mi zdi, da bo lahko res ponudil pravi zvokovni impakt ljudem in tudi meni tehniko, da bom lahko to izvedel, ko treba. Tako da definitivno je plat za to in tudi po 7 letih sem čakal, mislim, da sem se prav odločil in mislim, da se bojo tudi ljudje, ki bojo prišli na ta parti. Kakšni glasbeni set pa pripravljaš? Pa pripravljam, v bistvu zdaj sem izvlekel ven enih 300 plošč starih, tako da med njimi je nešteto legendarnih komadov, ki smo jih vrteli v bistvu in v ambasadi in po festivalih na začetnih dobah slovenske elektronike, v bistvu, no, tehno scene. Tako da je teh komadov veliko in so to zelo veliki hiti, tudi moje plošče v bistvu, pa Dumeka plošče, pa razno raznih naših prijateljev, Ben Sims, pa ne vem kdo. Tako da Adam Beer in podobni imam res... bom mogel res prvo kot prvo to lepo dobro izluščiti in videti, kar mi bo stalo, ampak muzike definitivno so to te hiti, ki so v bistvu znamovali našo dobo, ko smo najbolj v bistvu prodrli na sceno v Sloveniji in tudi v tujini. Koga si pa želiš videti na Kurčluz partiju? Pa želim si videti te face, ki so leta in leta me sprašuje, kdaj bom spet tehno vrtel, pa zakaj ne vrtim več tehno, pa kaj zdaj s temi tremi gramofoni, zakaj ne vrtim več tremi gramofonom. V bistvu muzika se je spremenila, tako da jaz še vedno vrtim dosti krat tudi na 3 kanale in to pa uporabljam gramofone še vedno s CD-ji, sicer, ampak tako 3 gramofone ni več toliko pomembno, kot pa je bilo to takrat, ko so bili komadi v bistvu 6 minut eno te isto, pa si mogel z teh komadov nekaj ustvariti. Tako da to se bo sigurno dogajalo in mislim, da ti ljudje, ki so me nonstop spraševali in kdaj bo jih je veliko. Prav unik, ki se najbolj spomne, bi rad videl, no, ker v bistvu je edinstvena šansa, da nekaj takega spet slišijo, saj za nekaj časa. No. Tako da, najlepša ti hvala. Najmaš problem. Čau, čau.